Dobar dan. O, dobar dan. Da vas prašam, kako se je končala v vrtu, v rastinjaku, posadila vse, kar si imela? Ja, v glavnem smo posadili, ja. Aha. Ja, tako da je to za letos. Kaj pa egzotika? Egzotika, ja. Egzotiko pa zdaj sedim. In sicer od vsega je zaenkrat so sklil trije čaji. Uh-huh. En bo v rastlinjaku, uh-huh. En zunaj, ja. Pa en v posodi, da vidimo, aha, če bo kaj preživelo. Uh-huh. Tak da. Trije čaji. Kava? Kave ni nič sklila. Nič. Edino tu vidim nekaj čist malega, samo ne vem, kaj te to je. Ali je kapra, ali ni kapra. Uh-huh. Evo tu. Tulele, zgleda nekaj bolj konkretnega. Uh-huh. Evo jo. Bom kar posadila zraven čaja, uh-huh, v tegu. Uh-huh. Kaj bo tu? Kak? Kaj bo pa tu? Nič, tu je bilo v bistvu kopel, ker naj bi čaj imel zelo radi vlago. Uh-huh. Ja. Kaj pa to? To pa je citronka. Citronka, kumare, paprike. Ki so, hvala Bogu, paradižniki. Tu bomo razporedili malo, da bo paradižnike, te male. Ja, tako, malo bolj narazen. Dobro, zunaj je tudi polno vse. Zunaj je tudi polno. Dobro. Tu še malo povej. Ja, tu pa je še... Ostanki. Tu pa je še enih 50 paradižnikov, ki mi jih je zaenkrat še škoda stran vršt. Razno raznih. Ja. Ja. Tu se pravi, če kdo rabi paradižnike, ki mu ni pomembno, kakšni so, tako, lahko pride in pelje. Točno to. V redu? Tako je. Hvala lepa. Prosim. Pa uspešno. Ja, hvala, enako. Adijo. Adijo.